Dolenjske Toplice kot turistična občina na ta način dobivajo še pestrejšo ponudbo prednovoletnih vsebin. Od tega petka do nedelje bodo za zabavo skrbela znana slovenska glasbena imena. Letos pripravljamo Modrijane, Jana Plestenjaka, Kokband, pa za konec še Mambo Kingse. S samim spremljevalnim programom, se pravi od barmenov do plesalk in tako naprej. Lani je dogodek obiskalo približno 4000 ljudi. Če bi bilo na voljo več prostora, bi jih lahko sprejeli še več. Zato smo letos poskrbeli, da smo naštimali mehen večji šotor. Jaz upam, da jih ne bo ostalo od zone, da bo šotor poven in da bo vsak najdel svoj prostor v tem. Pozabili niso niti na varnost. Varnostniki bodo na vsakem koraku skrbeli za red in mir. Imamo tudi najete dejansko hostese, ki opravljajo alkoteste v samem šotoru, tako da se vidijo, kdo je sposoben, kdo ni sposoben zavoziti naprej. Organizirani bodo tudi avtobusni prevozi, tako iz smeri Novega mesta kot Dvora in okoliških krajev v Topliški občini.